Czuk se je oženil, tra-la-la, tra-la-la. Ova ga je vzela, hop, sa-sa. Kako zveni in kaj pripoveduje ljudska pesem v drugih ritmih? Čuk basovo vpraša, la la le, la la le, la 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 le. Pridružite se Čukcu in njegovim prijateljem na vznemirljivem glasbenem popotovanju okoli sveta. Ura je že pol deset, ljubi moj, je pozen spet, jaz pa čakam. Čuk se je oženil. Glasbena predstava z osnovami džezovskega opismenjevanja za najmlajše.